Na sončni strani Alp leži Sija Kroni, največja slovenska jeklarna z več kot 700-letno tradicijo. Stremimo k proizvodnji vrhunskih izdelkov, hkrati pa si prizadevamo pozitivno vplivati na našo lokalno skupnost in varovati čudovito okolje, v katerem delamo in živimo. Z več kot 1300 predanimi zaposlenimi, Sija Kroni ni le eden največjih zaposlovalcev v regiji, temveč tudi motor inovativnosti in napredka v svetovnem merilu. Ponosni smo na edinstvene zaposlene z inovativnimi idejami, podjetniškim duhom in močnimi strokovnimi veščinami. Mladim ponujamo možnost karierne rasti in razvoja s celovitim sistemom medgeneracijskega prenosa znanj in pestro izbiro izobraževanj. Sija Kroni deluje po načelih krožnega gospodarstva, na katerem slonijo naša prizadevanja za trajnostno proizvodnjo jekla. 98% odpadkov, ki nastanejo med našim proizvodnim procesom, recikliramo ali drugače ponovno uporabimo. Vsi Sija Kronijevi jekleni izdelki imajo izjemno nizek ogljični odtis in se umeščajo med najbolj zelena jekla na svetu. To dosegamo z recikliranjem jeklenih odpadkov, ki jih skrbno ločujemo po kemični sestavi, da zmanjšamo porabo dodatnih surovin. Uporabljamo 100% recikliran jekleni odpadek, ki ga talimo v elektroobločni peči. Talino legiramo v ponovčni peči in rafiniramo v konvertorjih AOD ali VOD. Nato talino ulijemo na napravi za kontinuirano litje in jo razrežemo na slabe, ki jih ponovno segrejemo v potisni peči in zvaljamo na valjavskem ogrodju. Tu se proizvodna pot za debelo in tanko pločevino loči. Vroče valjano debelo pločevino poravnamo, obrežemo in ohladimo na hladilnih gredah. Na to plošče toplotno obdelamo, da dosežemo zahtevane mehanske lastnosti, ki jih kontroliramo v naših lastnih laboratorijih. Po toplotni obdelavi plošče poravnamo, razrežemo in peskamo. Nerjavno pločevino zlužimo, operemo in posušimo. Končane plošče stehtamo in skrbno označimo. Proizvodnja tanke pločevine pa po prvem valjanju zahteva nadaljnje vroče valjanje na reverzibilnem valjavskem ogrodju. Kolobarje stransko obrežemo in peskamo. Očiščeni trak hladno zvaljamo do želene debeline. Elektropločevino tudi toplotno obdelamo, da dosežemo želene magnetne lastnosti in jo zaščitimo z izolacijskim lakom. Naša raznovrstna paleta izdelkov zajema nerjavna, obrabo odporna, konstrukcijska visokotrdnostna, električna in orodna jekla, ki se uporabljajo v najzahtevnejših panogah. Naš cilj je preprost – zagotoviti visoko kakovostne materiale za trajnostno prihodnost in pozitivno vplivati na svet okoli nas.